prejšnji vikend smo bili priča še eni uspešno izpeljani Škola Farbol Europe prireditvi. Te so se udeležile naslednje šole. Gostiteljica osnovna šola Srečka Kosovela Sežana, osnovna šola Dušana Muniha Most na Soči, osnovna šola profesorja dr. Josipa Plemlja Bled, osnovna šola Dragutina Keteja Ilirska Bistrica, osnovna šola Bavec, osnovna šola Dejstrnik Trnovska Vas ter dve tuji šoli, osnovna šola Pinko Tomažič Trepče iz Italije ter osnovna šola Ivana Rabljanina iz Raba. Pa lijepo je tu u Sloveniji, jako da, i svidlo mi se ovdje u dvorani kad smo išli igrati graničara. Lijepo je dvorana, lijepo nam je dvorana. Zabljavajmo se tu i super je. Gostitelji iz Sežane so na prireditev v ogenj poslali kar 8 svojih ekip. Med šolskim letom imamo organiziran krožek med dvema ognjema, kjer lahko vsi otroci pridejo od 3. do 6. razreda in potem seveda malo propagande, veliko zagnanosti učiteljic na šoli in pripravljenosti, da pridejo in spremljati na tekmovanje in potem seveda ni problema. Kot vedno so se tekmovalci izredno zabavali in uživali. Kako se imate danes tukaj? Lepo. Kako si? Dobro. A ti všeč danes tukaj? Ja. Zakaj? Tukaj je tekma. Kdo vam je naredil take lepe rekvizite? Ne vem kdo. Kaj pa imaš to v roki? Zato, da navijam za mojega brata, ki bo potem za njimi igral. Tokrat smo pripravili zelo zanimive delavnice iz oblikovanja kamna in aranžiranja. Tukaj porlepaš, pa preden se posuši, daš tako skupaj držiš, da se porlep. Otroci so se lahko pomerili tudi v balinanju. V teh igriščih imamo prikaz balinanja. Na igrišču za mano je bližanje v krog, v igrišču zraven je točenje oziroma v tem primeru točijo v gumo, ker je lažje. In v sosednem igrišču potem imamo še bližanje z ovirami. Kaj je pa všeč celotna prireditev? Lepa je. Zato, ker spodbuja otroke k športu. Je fajn. A ti všeč tukaj dan? Ja, super je. Kaj pa? Ja, ki je tako lepo vzdušje. Po nastopu Katalkric je sledila še podelitev in srečelov. Najprestižnejši nagradi prireditve sta si z najfairplay igro prislužili osnovna šola iz Ilirske Bistrice ter z najbolj cool in glasnim navijanjem osnovna šola iz Mosta na Soči. Počasi se bližamo finalnim razpletom, zato redno spremljajte vso dogajanje še naprej.